če imaš ti pH krvi, se pravi, recimo smo imeli primer 7,25 ali 23, ne vem, ne spomnim se točno, v kakšnem stanju je ta človek bil? V komi. Štiri, akcija. Koga lahko zdaj izpostavim? Ja, ne. Berni. Kaj? Porka Madonna. Kar povej. Si že kdaj slišal o zakisanosti telesa? Ja. Ja? In? Ful reklam na televiziji, da bomo vsi zakisan telo. Ful reklam, točno to. To si zdaj zelo dobro izpostavil. Ful reklam na televiziji, da smo vsi zakiseni. Točno o tem bi zdaj še jaz rad nekaj povedal. No, ti pa tiho. Zakisanost, ali pa po drugi strani imaš tudi bazičnost telesa. Ne? Za obe tegobe obstajajo neki praški in dopolnila, ne, je res. Ker tisti, hec je v tem, ne, da tisti, ki dejansko te stvari ven spravijo, pa rečejo, ne vem, tvoje telo je zakisano, bla, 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 en kup nekih razlag zraven, zakaj... Hitri test obstaja, ja, tudi... Ja, ja, tudi te stvari obstajajo, hkrati ti pa zraven vedno ponudijo zraven rešitev, ne, se pravi, neko prehransko dopolnilo, nek prašek, neko žavbico za namazati ali karkoli že, ne. Moje mnenje je, oziroma, ne vem, koliko bi dosti točno in jasno povedal, da to ne obstaja. Zakisanost pa bazičnost telesa, saj na ta način, kakor se razlaga in interpretira, da smo kar vsi zakisani zaradi prehranja, zaradi kajenja, zaradi rekreacije, zaradi uživanja sam, ne vem, krompirja, zaradi uživanja sam brokolija, zaradi uživanja, ne vem, takih in drugačnih stvari, da smo zakisani, ne. To ne obstaja. ker telo ves čas vedno uravnava svoj pH, ker drugač, kako bi rekel, telo sploh ne more funkcionirati, če ni v ta pravem pH-ju. Mislim, da je ta prav pH, se pravi, edini relevanten podatek okoli tega je pH krvi, se pravi, merjenje pH krvi, ne, takšno je pol kislo ali bazično stanje znotraj telesa. Mislim, da je 7,3 do 7,4 od do, ne, toliko mora biti pH krvi. In ta stvar se edino preveri z plinsko analizo venske ali pa arterijske krvi. To vem, ker smo delali tudi na urgenci te stvari, kjer sem delal. Tako da. In hec je v tem, če so ta odstopanja, ne, zdaj recimo si narediš to analizo, se pravi ta test krvi, in zdaj, če recimo tvoje odstopanje od tega 7,3 ali pa 7,4 minimalno, se pravi, da bi imel 7,45, 7,23 recimo, ne, minimalna so odstopanja, to ni odstopanje 5,5 ali pa 9 ali pa nekaj, ne, to so mikro zadeve. In jaz recimo, ko sem delal na urgenci, sem že takrat to razmišljal te stvari, pa evo, zdaj imam recimo priliko to na glas povedati. Če imaš ti pH krvi, se pravi, recimo smo imeli primer 7,25 ali 23, ne vem, ne spomnim se točno, v kakšnem stanju je ta človek bil? V komi, ne? To ga je dejansko tudi pripeljalo na urgenco, se pravi, neke stvari resno ne špilajo in ne delajo v telesu in če si ti zakisan, mislim, ne obstaja zakisanost ali pa bazičnost na ta vidik, kakor ga recimo reklamirajo. Če si ti zakisan, ne, če imaš ti pH 7,23, dejansko pristaneš na urgenci. Ne. To ne pomeni, da če si ti zakisan 7,23, da boš, ne vem, imel malo izpuščajo ali pa malo slabo počutje ali pa na dolgi rok mogoče dobiš kakšno sladkorno bolezen ali pa, ne vem, intoleranco na določeno hrano in bla, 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 napihnjenost. In tako naprej, karkoli reklamirajo od tega. To nič ne drži. Ne. Če imaš ti minimalno odstopanje v pH-ju krvi, telesa, si ti na urgenci. Ne. Če ti zdaj v tem trenutku nisi na urgenci,
Ne? To pomeni, da si, nisi ne zakisan, ne bazičen, ampak si normalen. Imaš vse ti špila, ne? In ne rabiš prav nobenega testa. No, kaj pa naredijo dejansko testi? Ne? Telo se ves čas uravnava. Uravnava kislost pa bazičnost telesa. Se pravi, svojimi pufrskimi sistemi v telesu se pravi uravnava. Ne? Sigurno, določeno hrano poješ, ne vem, ali pa recimo, ne vem, si pod stresom, ali pa se rekreiraš, ali pa se ne rekreiraš. Ne? Kemično se dogajajo stvari v telesu, ne? Se te pH-ji malo varirajo, pa gibajo, ampak telo to ves čas sam dovolj dobro zmore uravnavati. In dogaja pa se, da recimo te testi, ki jih zraven ponujejo, dejansko recimo kakšno slino ali pa urin pol testiraš, ne? In tam hiter vidiš pol, joj, sem zakisan. Ne? To ni, kako bi rekel, to ne pomeni, da si zakisen. To pomeni, da je telo rešilo svojo zakisanost in jo odpravilo ven iz telesa, skozi urin. Se pravi, je že uravnano. To pomeni, da telo ni zakisano, ampak je spravilo ven. Ne? Se pravi, je že uravnalo. Ti dejansko nisi več zakisen, ne? Ker to telo zmore sam po sebi zmeri delati in ne rabiš prav nobenega produkta, nobenega praška, nobenega prehranskega dopolnila, nobenih testov delati, ne? Ker nič ni na tem. Ne? Jaz so šli še tukaj, če imaš kaj biste online test. Online test? Par vprašanj odgovoriš. A ja, par vprašanj odgovoriš in že veš. Ali si zakisal. O, noro. No, to bo prvi slišim. No, to je pa še, no, to je pa dejansko še bolj bolano oziroma dejansko še sam več pove, da nič ni na tem. Ne? Zato ker oni ti postavijo načrtno usmerjen vprašalnik, zelo verjetno, ne? Ali se prehranjujete tako, ali se rekreirate, ali bla bla bla, ali to, ali ono tretje in dejansko skozi cel vprašalnik te, ne? Aha, uno, po njihove tiste točke tveganja, aha, zelo verjetno so tako vsi na konc zakisanih, evo, produkt, ne? Če kupiš eno šteko kapsul, takoj vam to drugo še kakšno gratis zraven damo, ne? Noro. To je tist, ne? In dejansko telo, če ni v normali, se pravi, če pH ni normalen, telo ne more funkcionirati. Ne? Če bi držalo, da si ti zakisan, da imaš pH prenizek ali pa previsok, bi ti dejansko bil na urgenci. Se pravi, ali imaš motnje srčnega ritma, motnje zavesti, koma, ne vem, kakšne vrtoglavice, zastoj srca, kakšne motnje centralnega živčnega sistema. En kup stvari, takih blaznih in težkih, ki dejansko te pripeljajo res na urgenco. In takrat veš, da je problem z zakisanostjo. Ne? In se tudi na krvi to ugotovi. Ne? Ampak to je takrat, ko je nek resen problem, neko res težko zdravstveno stanje. Sam takrat se to zgodi. Ne? Zaradi bilo česa. Ne? V vseh normalnih okoliščinah pa to telo samo uravnava in to, ta zakisanost in bazičnost in karkoli reklamirajo in oglašujejo, to ne obstaja. Nikoli ni, nikoli ne bo. Recimo, čeprav sam jaz itak zagovarjam rekreacijo pa zdravo prehrano, ne, tukaj v tem kontekstu ta zadeva ne igra prav nobene vloge. Zakaj ne igra nobene vloge? Zato, ker sploh problema ni. To je tis hec. Ne. Dejansko so izumili problem, da naj bi obstajal problem zakisanosti, pa to sploh ne obstaja. To ne obstaja. Pika, amen. Ne. Če boš zakisan, boš na urgenci. To je vse. Simple as that. In tam te bo izdravil, kakor te pač morajo v tem primeru zdraviti. Tako da vse ostalo pa na tek, kakor smo dolgi in široki.